tudi v mojem imenu res iskrena zahvala za to podporo. Res je, da sva očitno bila zelo dobra kandidata za podpredsednika stranke, tako da se zagotovo zasluži tudi Bojan. Več ponoviti tisto, kar smo govorili tudi v tistem trenutku, ko smo vas nagovarjali za to, zakaj kandidiramo in zakaj si želimo podporo. Jaz si želim, da resnično to, kar je bilo povedano, da imamo tesen kontakt in da izmenjamo vse tiste poglede, ki so ključni za nadaljnji razvoj ne samo stranke, ampak dejansko tudi lokalne skupnosti in države, tisti temelj, tista skupna točka, na kateri bomo resnično lahko gradili prihodnost, vseh nas. Hvala še enkrat za zaupanje.